lep in prijazen dam šlim iz Ljubljane. Natančno je iz nekoč največje in najvišje zgradbe na Balkanu, Ljubljanske nebotičnika. No, danes to ni več. Sproti vidite objekt, ki je že davno presegel to našo znamenito zgradbo, ki postaja še vedno najbolj eminentna zgradba v Ljubljani. No, tukaj je SKB banka, desno skrajno, naravnost pa nekdanja Metalka, zanimivo podjetje, družba, ki pa so jo zmaličili ljudje brez etike in brez morale. No, iz tega dela vidite tudi park Tivoli na Medeljavi in desno Celovško cesto, v njej pa pivarno Union in tamle med to zgradbo minaret, ki so ga zgradili za tukaj živeče. Državljane muslimanske vere. No, to je bil kratek utrinek iz znamenitega nebotičnika s pogledom na naše Alpe, ki se že kopljajo v snegu, čeprav bi se morali še bolj sedne na zadnje danes 24. decembra leta 2019. Po se imejte, lep prijazen dan, želim še naprej. Naslednje.